Sovjeti so 3. novembra 1957 v vesolje poslali umetni zemljin satelit Sputnik 2, v katerem je bilo prvo živo bitje, psička Lajka. Zasluge za ta prvi polet v vesolje gredo tudi Slovencu Hermanu Potočniku Nordungu. Že leta 1929 je predstavil vizionarski model raketnega motorja, s katerim bi bilo mogoče premagati silo zemeljske gravitacije. Danes v njegov spomin v Vitanju stoji kulturno središče evropskih vesoljskih tehnologij, vredno obiska. Herman Potočnik se je rodil leta 1892 v Puli na Hrvaškem. Vzdevek Nordung si je nadel kot izpeljanko iz nemške besede Nov Ordung, kar pomeni brez reda. Vesolje si je namreč predstavljal kot prostor brez reda, kot ga poznamo na Zemlji. Večino otroštva je preživel v Mariboru, kjer je končal osnovno šolo, in v Vitanju, odkoder izhaja njegova mama. Po prvi svetovni vojni, v kateri je hudo zbolel in se invalidsko upokojil, je na Dunaju študiral in leta 1925 postal inženir raketne tehnologije. Svoje življenje in delo je posvetil konstrukciji raketnih motorjev za let v vesolje. V knjigi Problem vožnje po vesolju, raketni motor, je Potočnik predstavil skice motorja in vesoljskih plovil, s katerim bi človek lahko poletel v vesolje. Knjiga je bila kmalu prevedena v ruščino. Morda je tudi zato njegove drzne zamisli prva uresničila tedanja Sovjetska zveza, in sicer je leta 1961 kot prvi človek v vesolje poletel ruski kozmonavt Jurij Gagarin in obkrožil Zemljo. Которая была переведена на русский язык в 30-х годах прошлого века, то есть еще до Второй мировой войны. Zelo znani vesoljski inženir Herman Potočnik Nordung je objavil svoje najbolj znano delo Problem. Ruski kozmonavt dr. Jurij Baturin je Nordungovo knjigo vzel celo na mednarodno vesoljsko postajo, ki se nahaja na tirnici okoli Zemlje na višini približno 360 kilometrov. Vesoljska postaja je skupni projekt 6 vesoljskih agencij: ZDA, Rusije, Japonske, Kanade, Brazilije in Evropske unije. Pri raziskovanju vesolja pa sodelujejo tudi Slovenci. Med njimi je tudi dr. Dušan Petrač, fizik, ki je zaposlen pri ameriški vesoljski agenciji NASA, sicer sorodnik znanega gluhega športnika Sama Petrača. Delal sem na projekti Voyager 1 in 2, prezdujeta sedaj 35 let aktivnega potovanja v vsemirju in delovanja v globokem vsemirskem vakuumu. Voyagerja sta že izven sončnega objema in sta prekoračila vsemirsko področje, tako zvano heliopoz,
to je točka tam v semirju, od katere Voyageri nimajo več privlačnosti od sončnega sistema. To je tam okrog 100 do 120 astronomskih enot. Ena astronomska enota je razdalja od Sonca do Zemlje, ki je približno 150 milijonov kilometrov. Potujeta se hitrostjo 16 km na sekundo. Pogovorni signal z Voyagerjem potuje s svetlobno hitrostjo okoli 28 minut tja nazaj. V zgodovino človeškega osvajanja vesolja je zapisan 20. julij 1969, ko je na Lunina tla stopil prvi človek Neil Armstrong. Ob tem je izrekel legendarni stavek: "To je majhen korak za človeka in velik korak za človeštvo." Doslej je na Luno stopilo 12 ljudi. Globje v vesolje pa človek zaradi ogromnih razdal še ni uspel prodreti. Poslavljamo se z vabilom v Ksevt v Vitanje.